radio kar manjka. A to je senzor? Zdaj se vozim v drugi ker. Kot prime bremza. Sorry, da vozim, kot da prvič vozim, ampak nekaj tako velikega prvič vozim, ja. Zelo, zelo močna bremza je. Povej, kam greva. Prevzeti robo za moje stanovanje. Kako se vžitiš? Grozno, kaj je smešen kombi. Oziroma pol tovrnjak, ki ga še v življenju nisem vozil. Pravi tovrnjakar si. Hvala. Moral biti moj poklic. Kako mi je šel pralni prah. Čist do konca. Gremo veselo na pot in potem veselo na delo. No, zdaj sem pa prevzel v bistvu jogi in pisalno mizo za moje stanovanje. Pa imam še polno druge robe, kot se verjetno kaj vidi. Če bi moral ocenjevati lesnino od 1 do 5, bi ocenil. Zdaj sam izgled Momaxa, ker sem Momaxu kupil večino stvari, bi ocenil tam za 3. Poskušajo biti Ikea, vendar niso Ikea. In se malo človek zgubi, ko hodi po njihovi trgovini. Kar se tiče zaposlenih, niso glih preveč zainteresirani za pomoč. No, v bistvu ta gospa, ko je danes bila na blagajni, za prevzem kombi je bila še najbolj prijazna od vseh, tako da dvigne povprečje in je ocena vseh zaposlenih v Momaxu nekje 3. V bistvu zaradi pomankanja informacij, vem, da bi sicer sam moral vprašati, kje prevzamen kombi, ampak lahko bi tudi oni vprašali, če sploh vem, kje prevzamen kombi. Se mi je zdelo, da sem zaradi pomankanja informacij delal nepotrebne kilometre. In v bistvu kombi prevzamete v Momaxovi trgovini in potem se peljete do skladišča. Zdaj, če imate srečo, je skladišče tako izravn Momax ali pa samem Momaxu ali pa na drugi lokaciji, tako kot Mariboru in potem se pač voziš ko eno podalo naokrog. Pisalne mize je končana. Počutim se ful utrujenega, ker stanovanje je v četrtem nadstropju, brez dvigala. Tega so ta teža nekar zmozga. Danes je dan začel zame že ob 7. Se moralo biti hitro, zaradi tega, ker v bistvu delamo pol eni danes že in treba vse hitro, hitro pospraviti, hitro znositi gor, dol, kombi odpeljati in se v avto sesti, jesti. Še ene potrebščine kupiti. Ugotovil sem namreč, da sem pozabil kupiti zobno pasto in brez tega jaz ne morem, ker imam rad svoje zobe in si jih rad umijem in rad imam vse za dah. Tako kot verjetno vsi. Ali pa vsaj večina. Najbolj me je presenetilo v bistvu to, tako da sem prej omenil, da v bistvu nimam malo stvari in kaj vse je potrebno, kljub temu, da greš že v opremljeno stanovanje, ampak vsa oprema, ki jo rabi zase, v bistvu ni tako, v bistvu niti malo zadev, v bistvu, ki jih rabiš. Tako se ne izrazim, ja. Ker jih je kar dosti. Vse od žlic, vilic, itd., kuhalnic, nožev, posode, šalčk. V glavnem, kar en zalogaj stvari. Beš pogrešal kombi? Kombija definitivno ne bom pogrešil. Kombi pa ni zastojn. V bistvu plačaš ga 15 evrov, dostava pa mislim, da še nekoliko dražja. In čakaš v bistvu tudi 14 dni lahko. Kar pa meni ni interes, če je v bistvu vse bilo na zalogi. Zdaj pa vračam kombi. In potem moram iti nekaj pojesti.
veselo na delo.